vedno me ima truferbac, kaj se zgodi s paketom, ki ga naročiš prek interneta iz tujine in kako on pride do tvojih vrat v Slovenijo. Da bomo pa to čim boljš videli, smo prišli na letališče Jožeta Pučnika in bomo pogledali v bistvu, kaj se dogaja s paketi, ki pridejo z DHL službo za mano, Boeing 757, eden izmed več kot 300 letal, ki jih imajo v svoji floti. Tole bo danes en dober dan. Takole se kontejneri zapeljajo na dvižno ploščad, pol se dol spustijo, pa jih dajo na tale voziček. Gospoda sem vprašal, če mi da lahko štenge zraven, da naredim en selfie. Thank you very much, sir. Stari, kdo ima tak selfie z Boeingom? Tudi jaz si nisem mislil, da bi to kdaj ratal. Guten Tag! Zdaj pa, ne vem, če ste ready, ampak tole je pa največji NN v mojem življenju. Takole, nič tazga, danes v vlogi kapitana, Luka v vlogi kopilota. Zdaj, če gremo na hiter čez, tole sta oba motorja, tukaj le vidimo ročno zavoro. Z nogami se šalta tole krilce na repu. Tole je volan za potleh, se pravi imaš drug volan, mislim itak, ne, se ni to GTA. In pa vsi teli radarji in ostale naprave, ki absolutno nimam pojma o njih. Prej se potegam. Aha, tako kar reili, ki malo bolj naprej sedijo. Vidi, Luksi. Ljubljansko, Kranjsko regijo, tukaj imamo povreče za Komjul, Koper, Maribor, Celje, ta Novo mesto. Ti, leto, čist sem pobrendiran, postal sem kurir DHL Express in mislim, da zgledam kapušeljc. Luka, ne biti tako resen. Ja. Dobar dan, sem en paketak bi imel tukaj za podpisati, en autogram, če bom prosil. Aha, kar tukaj, ali lahko tukaj? Aha, hvala. A imaš kak kemih? Ja, imam. A, je še kaj drugega, sem to... Ja, sem jaz zdaj zaklenil, ne, le, z trenutek tukaj, le. A primak je pa? Kopina. Kopina. Tako. Kakšen primke pa to?